Hvala vsem, da ste prišli, zelo me veseli. Pozdravljeni govorci in govorke, pozdravljena publika. Današnjo debato smo se odločili imeti, ker se v zadnjem času v medijih in javnosti ponovno odpirajo vprašanja zakonskega urejanja prostitucije. Pogosto se to vprašanje sicer obravnava kot neka obrobna stvar ali zelo komorna zadeva, kateri se pač ampak tudi mediji so zadnje času resneje ukvarjali s to problematiko, tudi problemo, na primer zadnje času bila Tarča namenjena tem temi, se s tem ukvarjali. Tudi mar se kakšna novost se je zgodila, na primer letošnjem aprilu je Francija sprejela zakon, ki kriminalizira klijente prostitucije, na drugi strani pa je Amnesty International ravno pred dnevoma ponovno izdal dokument, v katerem je podprl polno dekriminalizacijo neprisilne prostitucije. Uveljavlja se govor o prostituciji kot o delu, kot vsakemu drugemu. O tem želimo malo spregovoriti, potem malo prepustiti študentsko problematiko, da se prostitucija povezuje tudi v tem, da se z njo pri nas ukvarja opazno število študentov, kar kaže na negotovo finančno stanje drugih mladih. Prostitucija je pojav, v katerem se seka spolna neenakost oziroma patriarhat, ekonomska neenakost ali kapitalizem ter sodelovanje med obema. Tako da danes želimo nasloviti vse ta vprašanja, želimo tudi bolj konkretno spregovoriti o tej temi na splošno in v Sloveniji in pa tudi želimo nakazati neko možnost sprememb oziroma aktivnega delovanja na tem področju v prihodnosti. Tako da danes so z mano Iztok Šori, raziskovalec na Mirovnem inštitutu, Violeta Neubauer, članica odbora za odpravo vseh oblik diskriminacije žensk CEDAW in pa Sonja Lokar, predsednica ženskega lobija Slovenije. Jaz sem pa Polona Dromič in predstavljam delovni odbor za feminizem študentskega društva Iskra. Tako da ja, jaz bi predlagala, da začnemo. Postavljam vam vprašanja. Vprašanje bo lahko vsaka voljena govorka odgovorila na to vprašanje, potem pa bo lahko podali tudi replike. Po koncu vprašanj pa bi odprli tudi debato med govorci in publiko. No, tako da bi kar začeli na začetku, mogoče stanje prostitucije v Sloveniji. Kaj sploh vemo, pri nas vemo, da je slabo stanje raziskav in statistik, težava je tudi samo dostopanje do oseb v prostituciji. Tako da bi mogoče malo vsak povedal, mislim, da ste poskušali na tem področju. Ja, torej, če jaz začnem, pravzaprav, kar se samih raziskav tiče, je bilo kar nekaj narejenega v zadnjih letih, 10-20 letih, ampak običajno gre za neke raziskave manjšega dosega. Največji problem je pravzaprav, da nimamo nekega celostnega pogleda v prostitucijo v Sloveniji. Torej, zelo težko rečemo, kakšni so na splošno delovni pogoji, koliko je kriminala, koliko je recimo prisilne prostitucije in tudi koliko oseb se ukvarja z prostitucijo. Takrat, ko je bila sprejeta dekriminalizacija, so bile zadnje neke policijske statistike, takrat so govorili 3000 do 4000 oseb ali pa predvsem žensk, se ukvarja s prostitucijo v Sloveniji. Mislim, da je ta številka precej manjša, če pač spremljam recimo te oglase in tako naprej, ampak dejansko zelo težko rečemo, kakšno je pri nas stanje. To bi bilo mogoče to, za začetek ne vem, kaj konkretno vas še zanima. Ja, jaz se zdaj zelo konkretno, da bi prav ciljno se s tem ukvarjal, nisem, ampak takoj, ko sem pa začel raziskovati prostitucijo, sem pa ena prvih intervjuja, ki recimo je bila ravno ena študentka, se spomnim. Dobivam pa redno ta vprašanja, ali je prišlo z ekonomsko krizo do povečanja števila na te študentske prostitucije ali ne. Jaz priznam, da odgovora nimam. Če pritrdim temu, da ne poznamo
obsega prostitucije v Sloveniji, ne samo, da ne vemo, koliko žensk, moških, študentk, študentov, dijakov, dijakov se ukvarja s prostitucijo, z nudenjem plačljivih svojih storitev, ne vemo niti, koliko je posrednikov, ne, mislim, tako imenovanih agentov, zgodnikov, niti kdo vse so lastniki tistih prijavljenih dejavnosti, kjer se prostitucija dogaja. Se pravi, da cel spektr deležnikov, ne, nam je nepoznan. Operirati z nekimi podatki delnih raziskav se meni, kot osebi, ki se moram resno ukvarjati s stvarmi, ki se jih lotevam, zlasti kot bivša članica CEDA odbora, 8 let sem bila v tem odboru, ampak trenutno sem kandidatka ponovno za volitev ta odbor in se nadejam, da bom ponovno 4 leta tam. Tako da velja namreč naslednje, ne? Jaz sem vedno, ko sem se sama ukvarjala vse tako, pa zelo veliko s pripravo konvencije o pravi nasilja nad ženskami in nasilja v družini, sem vedno trdila, tam so raziskave bili bolj popolne, pa še vedno sem trdila, da nezanesljive raziskave in podatki, ki iz njih izhajajo, zavajajo podlage za oblikovanje nekih politik. In da ni prav, da jih raziskovalke in raziskovalci komuniciramo, naprimer političnih subjektov, ki na podlagi tega se nekaj odločajo. To se je meni zgodilo, ko sem delala na tedanjem uradu za enake možnosti, da smo leta 2001 in leta 2009 dobili od vlade zahtevo, da urad pripravi predlog ureditve prostitucije. In obakrat, ne, smo pač ugotovili, nimamo zanesljivih podatkov, lahko sicer uporabimo relativno merilo razširjenosti prostitucije, po katerem ne bi bilo na milijon prebivalcev 1500 prostitucij. Po tem merilu naj bi bilo v Sloveniji 3000 žensk, ki nudijo plačljive spolne storitve. Vemo približno, da se v Sloveniji največ žensk, ki se ukvarja s prostitucijo, so ženske stalne prebivališče v Sloveniji. Ne vemo pa, ali so tudi državljanke Republike Slovenije, kar ni eno mesto. In pa, da se prostitucije ukvarjajo državljanke tretjih držav, ne samo državljanke držav članic Evropske unije, predvsem tiste, ki imajo dovoljenja za plesalke, animatorke, pomožne delavke, odrske umetnice, ki so zaposlene v nočnih lokalih in imajo za prebivanje v Sloveniji izdane dovoljenja za začasno prebivanje iz razloga zaposlitve ali dela. Ne? Kar se tiče študentk, ko sem bila članica nadzornega odbora Ključa in ustanovna članica Ključa. Sva z Katjušo in Dolej Kos imela nekaj priložnosti se pogovarjati s deteti, ki celo niso bile študente, da so dijakinje, četrti letnik srednje šole, ki so se sestajale ponavadi v enem od lokalov v centru Ljubljane in se je vedelo, po kateri so vedeli, moški so vedeli, da so pripravljene proti plačilu nuditi spolne storitve in so povedali, da to počnejo zato, da si lahko kupijo kakšno dražje torbico, kakšne boljše čevlje, da lahko odidejo na kakšen koncert ven iz Slovenije in tako naprej. Se jim je zdelo to popolnoma normalno, ker so rekli, da je to zelo lahko zaslužen denar. Študentkami, koliko je tega, ne vem, tako kot ne vem, koliko je moških, ki se ukvarjajo s prostitucijo. In konec koncev je treba povedati še naslednje. Nizozemska, ki je prva legalizirala prostitucijo, ugotavlja v raziskavah in študijih, ki jih je naročila vlada. Ena od njih je celo študija, ki jo je izvedla policija na Nizozemskem, da je nemogoče priti do nekih resnih, zanesljivih podatkov,
ker kljub legalizaciji je več kot 50% prostitucije zunaj legalizirane dejavnosti. In tam so tudi največji problemi. Ne? Pa sam da dodam, se ni pomembno, da imamo številke, zato da se pogovarjamo o tem, kako naj obravnavamo prostitucijo in kaj bi bilo smotrno in smiselno na tem področju bodoče narediti. No, jaz temu, kar skaj v Sloveniji, nimam kaj dodati, ker res nimam boljših podatkov o tem, kakšni pač so bili navedeni. Sem se pa, ko sem se pripravljala na tole razpravo, sem si pa ogledala, na osnovi kakšnih podatkov se je pa Francija odločila za to, da bo uvedla abolicijo za gradnje prepoved, kaznovanje klientov zaradi nakupovanja spolnih storitev. Njihove vedno so, tri inštitucije so dale različne podatke. Ena je Urad za preganjanje trženja trafikinga, trgovine z ljudmi, te so ocenile, da je v Franciji 30.000 prostitutk. Potem je bila narejena ena temeljita študija, ki se imenuje Prost Kost, ta je ocenila, da je 37.000 prostitutk. Potem ima po Franciji en sindikat, ki se imenuje Sindikat seksualnega dela, ki združuje prostitutke same, in se kratica je Stras. In oni so ocenile, da jih je mnogo več, vendar se niso drznile povedati, niso se odločile, da bi povedale, kolikšna je ta številka. Te, ki so te ocene dejali, so se pa vsi strinjali, da je v tej številki 80-90% žensk in 10-20% moških, da je 80% za razliko od tega, kar se ti navedla pri nas, da je v 80% za ženske, ki prihajajo iz tujine in so točno navedli, po katerih državah, ki imajo pač podatke, ki so povezani s trafikiranjem, se pravi z ženskami, ki so jih preprodajali. Prednjačijo vzhodna Evropa, iz dve države Afrike, na Kitajke, in dve do tri države iz Južne Amerike. 20% prostitutk v Franciji so po označi kot tradicionalne domače francoske prostitutke, ki se imajo za neodvisno, ne? Da so verjetno tudi v sindikatu povezani. Kar zadeva kliente, je zanimivo, da so za eno in druge, za prostitutke in za prostitute, klienti moški. Da je to popolnoma, skoraj 100% taka situacija. Strinjam se z vama, da za to, da bi lahko razpravljali o problemu, najbolj ni pomembno, da vemo natančne podatke. Ampak če se pa lotimo politike pomaganja prostitutkam zato, da bi se lahko in prostitutom, zato, da bi se lahko iz tega izvlekli, če želijo, so pa številke pomembne. Zato, ker takrat ti moraš pa predvideti načine, kako boš to naredil, sredstva, s katerimi boš to naredil. To seveda nekaj staja, ne? In takrat je pa to pomembno. Vendar se moramo zavedati, da ne glede na to, kako veliko je število, nikoli se ne bodo naenkrat vse odločili in izstopili. Fantje, da izstopijo iz tega. To se pravi, da se neke estimacije da narediti, ne glede na to, da nimamo čisto tačnih podatkov. Lahko malo povemo o tem, kakšna je trenutna zakonodaja v Sloveniji na tem področju, ker mislim, da je dosti enih nesporazumov, nejasnosti. Ne vemo, ali so bo te dovoljeni ali niso. Tukaj je pravzaprav prišlo do ene take tihe spremembe v zadnjih letih, ki je omogočila to nadaljnje opravljanje seksualnega dela in pa prostitucije, ker so spremenili ene pravilnike, kjer je mogoče pač registrirati prodajo spolnih storitev pod eno kategorijo, ki se imenuje, mislim, da druge storitve, kjer so tudi vroče telefonske linije, pa vedeževanje in podobne stvari. To se je seveda zgodilo v času te ekonomske krize. Mislim, da tudi zadaj je šlo verjetno za to, da se pač skuša pobrati nek neobdavčen denar, kar je, se mi zdi, dosti krat ravno eden ključnih argumentov, ki ga ljudje uporabljajo, češ, tukaj je toliko denarja, ki gre mimo proračuna, ne, zato dajmo legalizirati ali pa reglementirati prostitucijo.
prostitucijo, ampak mislim, da je to čist napačna perspektiva, da mi moramo pač pogledati na tiste, ki to delo opravljajo, kaj je pač najbolj koristno za njih. Skratka, vidim v zadnjem času, da dejansko vznikajo neke, mislim, ta model je bil nekako predviden že takrat, ko se je prostitucija dekriminalizirala v Sloveniji. Takrat je bilo govora o tem, da naj bi prostitutke in prostituti v prihodnje delovali kot neki samostojni podjetniki, recimo v Sloveniji, ampak ni bila sprejeta, mislim, nobena dodatna regulacija, ki bi praktično to omogočila. Zdaj pa dejansko v zadnjem času vznikajo neke nove, neki novi biznisi, bom rekel, Maribor, Novo mesto in tako naprej, ki že skoraj delujejo na podlagi neke vrste bordelov. Ne? Čeprav noter delujejo potem ženske kot samostojne podjetnice. Ta model je zelo podoben temu, kar so imeli pred to popolno legalizacijo na Nizozemskem. Ne? Torej, tam so pravzaprav tudi imeli prepovedane bordele, ampak na koncu so tudi organizacije seksualnih delavk in delavcev nekako so lobirali za to, da so tudi bordeli legalizirani. Zato, ker niso mogli pač zajeti, mislim, ker je del prostitucije spet ostal zunaj teh nekih zakonskih regulativ, underground, in se jim je zdelo to najboljše. Ne? Tudi pač niso vsi seksualni delavci in delavke navdušeni na tem, da bi delali kot v tem. To je pravzaprav tudi prekarna zaposlitvena pozicija, ne? Če si SP, ne? Sprav Slovenije se to zelo lepo vidi. Tako da je zanimiva ta naša situacija. Ne? Mislim, da če bi vprašali seksualne delavke in delavce te organizacije, ki delujejo v tujini, njim je tak model nekako všeč. Ne? Torej, da samo prodajanje spolnih storitev ni kriminalizirano, da tudi klienti niso kriminalizirani, ne? Pri nas ti posredniki pač kaznovani. Ne? Mislim pa, da je bistven problem naše zakonodaje to, da mi nikoli dejansko nismo nobene politike na tem področju imeli. Ne? To, da mi spremenimo nek člen v kazenskem zakoniku, preprosto ni dovolj. Mi nikoli nismo imeli recimo nekih programov, tako kot je prej pač Sonja omenjala, ne, ki bi podpirali prostitutke in prostitute v tem smislu recimo nekih izhodnih strategij ali pa kjer bi se pravzaprav kakorkoli bolj celostno ukvarjali za celotno področje. No, ni neke ideje za tem. Jaz bom temu ugovarjala, ne, leta 2010 v gradivu, ki sem ga jaz predstavljala v glavi, smo predstavljali zelo celovite ukrepe, ki bi bili potrebni na različnih področjih glede na tedanje ocene, ne da bi dejansko rekli, kaj želimo, ne, ampak da bi obravnavali prostitucijo, kakršna je, glede na slovensko zakonodajo, bila leta 2010. Ampak to ni bilo sprejeto, verjetno? Ni bilo sprejeto, bom rekla, da meni bilo teda celo ljubše, glede na to, da je bila tendenca ministrstva za finance samo to, da se pobira davke in se ni razmišljalo o tem, kako zaščititi pravice žensk in moških v tej dejavnosti. Vsekakor je vredno vsega res dobrodošlo, da smo leta 2004 dekriminalizirali prostitucijo. Predvsem zato, ker pri nas je pač to bil prekršek samo za tistega, ki je prodajal spolne storitve, ne pa za tistega, ki je kupoval. In jaz pravim vedno, da za tango sta potrebna dva in to ne gre. Tako, potem iz kazenske zakonodaje, ne, smo črtali zbudništvo in ga seveda združili v členu kazenskega zakonika o zlorabi prostitucije. To, kar zadnje čase se pogosto v javnosti in v medijih pojavlja,
da to pomeni, da prostitutka, ki ima nekoga, ki pomaga organizirati njeno delo, posrednika, zvodnika, agenta, kogarkoli, da je to kaznivo dejanje, to ni res. Kaznivo je zgolj tedaj, kadar pri izkoriščenju prostitucije sodeluješ tako, da to narediš silo, grožnjo ali preslepitvijo, ali da spodbujaš drugo osebo, da se prostituira, ali, zdaj bom uporabljal besede sodnice Koreberjeve, skupaj smo na sodniški šoli, kjer smo govorili o trgovini z ljudmi in zlorabi prostitucije, o tem veliko razpravljali. Kaj je še zloraba prostitucije? Izkoriščanje prostitucije drugega. Naprimer to, da si nekdo, ki posreduje pri tej storitvi, naprimer zrišta prostitutki stranke, za to delo prisvoji nesorazmeren delež denarja, glede na tisto, kar prostitutka od stranke dobi. To je, recimo, sodna veja oblasti, je izkoriščanje prostitucije tako definirala. Ali da oddajaš stanovanje v najem prostitutkam in zato zaračunavaš nesorazmerno visoko najemnino. To tudi sodi pod 175. člen KZ-ja. Imamo seveda, jasno je, da je v Sloveniji prostitucija na prostem v bistvu prepovedana, ker je v zakonu o javnem redu in miru prostitucija, ki je upadljiva v javnem prostoru, je še vedno prekršek. Tako da pomeni, da trenutna zakonodaja v Sloveniji pravi, da po standardni klasifikaciji poklicev prostitutka, ne pa tudi prostitut, je poklic, po standardni klasifikaciji dejavnosti iz leta 2008 je prostitucija dejavnost, lansko leto pa je ministrstvo za gospodarstvo šlo veliko dlje in sicer je opredelilo prostitucijo v okviru dejavnosti za nego telesa. Ta lista dejavnosti se običajno, to so dejavnosti, ki se običajno upravljajo na obrtni način, zato je kot vir bil uporabljen pravilnik v postopku izdaje obrtnega dovoljenja, uredba obrtnih dejavnosti, obrtni zakon in lista dejavnosti, ki se v skladu z petim členom obrtnega zakona upravlja na obrtni način. V tej listi dejavnosti so turške kupeli, savne in varne kupeli, solari, saloni za hujšanje, saloni za masažo, razen fizioterapevtskih. Obstaja in za te dejavnosti obstaja tudi, ker kaj je problem? Mi smo imeli dejavnost v standardni klasifikaciji poklicev. Ko sem jaz na AIPES klicala leta 2010 in rekla, dejavnost je opredeljena, torej, če želim začeti dejavnost prostitucije, v registar v AIPES zaprosim za registracijo dejavnosti prostitucije. In so rekli, da. In jo bomo, najprej so rekli, da je prostitucija pri nas kazniva. Pisali so celo tako, državni uradniki in uradnice, na kar so pojasnili, ja, lahko, vendar za začetek dejavnosti so potrebna dovoljenja. Dovoljen pa tisti, ki bi dejavnost registriral, ne bi dobil, ker nimamo opredeljenih pogojev za upravljanje dejavnosti. Zato je zdaj do lanskega leta, do, jaz mislim, da je bilo to marca, ja, 11. marca 2015, praktično ni bilo mogoče registrirati dejavnosti. Ne kot samo zaposlitev, ne kot kakršnokoli pač obrtno ali drugačno dejavnost. No, zdaj so pa rekli tako. Pravilnik o minimalnih sanitarnih zdravstvenih pogojih
pogojev za upravljanje dejavnosti, higijenske nege in drugih podobnih dejavnosti, je pravilnik, ki velja tudi za dejavnost prostitucije. In sicer, ker velja za dejavnosti salonov, za nekaj plesa, ne? Prostori morajo ustrezati minimalnim zdravstvenim, higijenskim in tehničnim pogojem, glede na vrsto dejavnosti, ki se v njih upravlja. Nosilec dejavnosti mora v skladu z aktivnostjo storitev, ki jih upravlja, skrbeti za stalno usposabljanje osebja, posredovanje navodil za delo in spremljanje njihovega dela. Zdaj pa pojasnilo k standardni klasifikaciji dejavnosti, ki jo je dal statistični urad Republike Slovenije. Je povedal, da dejavnosti za izboljševanje telesnega počutja in za sprostitev, ki jih opravljajo duške kopeli, savne in barne kopeli, solari, saloni za kušanje, saloni za masažo, sodijo, je dodal nekatere stvari in sicer kaj je dodal, frizerja na terenu, masažo športnikov, odstranjevanje celulita in dejavnost erotičnih masažnih salonov, ki ponujajo svoje storitve. Za dejavnost masažnih salonov, ki ponujajo spolne storitve, posebna šifra ne obstaja, najkar je šifra pa podšifra, ampak pojasnjuje statistični urad. Ustrezna bi bila kombinacija šifr, ki določajo dejavnost erotičnih masažnih salonov in šifre 96090, ki je šifra za prostitucijo v standardni klasifikaciji dejavnosti. In seveda pravijo, da se naj tisti, ki registrira obrt, odloči, glede na to, da je posebne šifre, za isto šifro, kjer gre za dejavnost, katero on kot poslovni subjekt meni, da bo ustvaril največ dodane vrednosti oziroma prihodka. Ali pa več erotične masaže in največ prostitucije in bo ena od dveh dejavnosti uporabil in registriral obrtno dejavnost. To so pravne podlage. Te pravne podlage imajo milijon različnih lukenj na področju različne zakonodaje v Republiki Slovenije, na področju pozitivne deloma pravne zakonodaje. V Sloveniji lahko delo opravlja in se zaposli oseba, ki dopolni 15 let. Ali lahko oseba, ki dopolni 15 let, nudi spolne storitve v erotičnem masažnem salonu? Očitno se daj da. Ali lahko nosilec obrtne dejavnosti erotičnih masažnih salonov, ko potrebuje prostitutke, da razpis za delovna mesta na Zavod za zaposlovanje in ali lahko na Zavodu za zaposlovanje osebe, ki nimajo izobrazbe in so težko zaposljive, da poti, da se oglasijo pri delodajalcu, ki išče prostitutke. Ne vemo. Mislim, v Nemčiji zavodi za poslovanje napotujejo iskalke zaposlitev za delo v bodeljih. Mislim, potem, kaj je z uporabniki storitev? Ne vem, tobaka ne smejo kupiti osebe mlajše od 18 let, alkohola tudi ne, a storitve prostitucije v erotičnih masažnih salonih lahko upravljajo mladoletne osebe, uporabljajo in jih kupujejo mladoletne osebe. Poleg tega velja tudi obligacijski zakonik. Ne? Ta je recimo meni kar tako, kaj bi rekla, zelo pomemben, ko gre za prostitucijo. Ne? Ker da bom podostavila, ne, nekako pravi storitev, ne, nekaj, kar je naročeno, moraš izvesti in potem druga stran mora to plačati. Mi pa vemo, da vedno trdimo, da morajo prostitutke imeti moč, neko pogajalsko pozicijo, da lahko
določeno stranko odklonijo, da lahko odklonijo določeno storitev. Se pravi, v aplikacijskem zakonu bi moral izjemo narediti, kar pomeni, da lahko odklonijo, ampak so še vedno upravičene do plačila storitve, kako so se zmenile. To so recimo v Nemčiji dosegli, ne? Ker je bilo tega kar nekaj sodnih primerov. Se pravi, posegamo na toliko področji, ne bom govorila o zakonodaji področja zdravja, ker mislim, da je jako redu. V Sloveniji imamo nekaj vsi dostop do zavarovanja, če nisi zaposlen, se zavaruješ kot občani. Tako da razen nezakonitih priseljencev in da tam kar se tiče prenosa spolno nalezljivih bolezni, pač obstajajo storitve, ki se nudijo na, jaz mislim, dokaj primerni ravni in tukaj tak ne gre za to, ali bo prostitutka okužila populacijo, ki zahaja k njem, pa gre za to, ali bojo stranke okužile prostitutko, ker če si prostitutka, nekoliko nisi prisiljena, da to potem skrbiš verjetno tudi za svoje zdravje, to počnemo nekako vsi. Domnehala, ker je še vrsta drugih področij zakonodaje, ki bi jo morali pogledati. V končni fazi, ne vem, mi imamo prepoved nadlegovanja na delovnem mestu, spolnega nadlegovanja. Mislim, prostitucije, mislim, sama ravnanja, dejanja pri prostituciji, kaj pa so drugega? Nikjer ne piše, da spolno nadlegovanje na delovnem mestu prepoved ne velja za tiste, ki se ukvarjajo s temi obrtnimi dejavnostmi. Mislim, tako da, mislim, da bi padli v neke vrzeli, ne, kjer bi nenadoma obstali pred mnogo več vprašanjami kot pred odgovori. Ne. Tako tudi kako je z zaščito, tako kot sem rekla, mladoletnih oseb in ne vem, oseb z nekimi zmanjšanimi umskimi in drugimi zmožnostmi. Meni je pravosodje leta 2010 odgovorilo, da ni potrebna izjema od tega, kdo se lahko ukvarja s prostitucijo. Glede na to, da imamo pač družinsko zakonodajo, mislim, kjer so starši odgovorni za to in starši morajo poskrbeti, da otrok ne konča tako, da se prostituira. Mislim, da ni čistko, ne? In enako pri osebah z recimo zmanjšano poslovno sposobnostjo. Mislim, da bi to morali na bolj ekspliciten način doreči. Vse to govorim, tudi zato, ker nobena država ni idealno uredila zaščite pravic tistih, ki nudijo plačljive spolne storitve. Nova Zelandija, Nizozemska, Nemčija, mnoge študije, analize govorijo o tem, da je zakonodaja predvsem okrepila pravice posrednikov, zgodnikov in tako naprej lastnike javnih hiš, ne pa pravice žensk. Ne. Nikjer ni prostitutka kot poklic čisto zares izenačena z vsem, kar opravljene katerega tudi drugega poklica ljudi, ukoliko se gre za zlorabe zaposlenih ali samozaposlenih in nasilja nad njimi. Jaz bom nehala tukaj, ker mislim, da sem pokazala, mislim, eno zelo pestro sliko, določene stvari imamo, določene nimamo, sedaj imamo obrtno dejavnost, ki jo lahko registriramo in nenadoma smo padli v ta vakuum neurejene zakonodaje delovne pravne ureditve, zdravstvenega varstva, varstva otrok, varstva oseb, kaj se temu reče, s posebnimi potrebami. Ne vem, kako bi jih lepo imenovala. No? Tisti, ki pač kljub vsemu nimajo vseh kompetenc, da lahko informirano sprejmejo to odločitev.
In, mislite, da bi lahko se uvedlo neko registriranje kupcev in obvezno zdravstveno pregledovanje kupcev? Mislim, da ne. Mislim, da ne, zaradi tega, ker ne verjamem, da bi uporabniki teh plačljivih storitev bili pripravljeni z potrdilom zdravstvene, kompetentne zdravstvene, pristojne zdravstvene inštitucije hoditi, ker ga bi je treba toliko osveževati za to, da bi bilo veljavno. Tako kot menim, da tudi prostitutkam tega ni treba. To se mi zdi ena taka totalno pokroviteljska oblika države nad prostitutkami in bi taka bila seveda tudi nad njihovimi strankami, če bi tak nadzor nadzore imeli. Bolj kot to, ravno zato, da se izognemo temu paternalizmu države nad ljudmi, ne, menim, da se bomo še danes pogovarjali tudi o nekih drugih možnostih, usmeritvah, kako obravnavati prostitucijo in tiste, ki so se ukvarjali s to dejavnostjo in so posredno in neposredno udeleženi. Mislim, k temu opisu našega pravnega stanja nimam več dodati razen svojega totalnega presenečenja, ko sem ugotovila, da imamo v Sloveniji pravzaprav legalizirano prostitucijo. Jaz sem vedno mislila, da je pri nas zvodništvo prepovedano, da je pri nas prepovedana organizacija dejavnosti prostitucije in da edina oseba, ki se ne preganja, je sama prostitutka oziroma prostitut. Vendar me je Violica upozorila, da treba zakon zelo natančno brati, in ko ga zelo natančno prebereš, potem pa ugotoviš, da pravzaprav zvodništvo prepovedano samo, če je v zvezi z zlorabo. Katerokoli, nasilje, zvabljenje v prostitucijo, nesorazmerno tegovanje dohodkov od prostitutke. Torej za mene... Sila, grožnja, preslepitev, to so ključne zadeve, ne? Pa ekonomska zlorava, če je pretjera. Mislim, če se tega s nekom zmenim, da mi stranke lihta, mislim, mi povem, da mi ni neprisilil, ne grozil, ne zlorabil, in da sva se lepo zmenila, kako si bova denar delila, da sem inač kaznivka, ne? Pa to je zame bil resnično šok. In pravzaprav tisto, kar mislim, da imamo zdaj v tem trenutku na mizi, je vprašanje, kako bomo sprožili javno diskusijo, zato ker se je sprememba od tega, da je bila kriminalizirana in prostitutka, in zvodnik, in tisti, ki organizira, se pravi, cela dejavnost je bila kriminalizirana. Razne stranke? Razne stranke. Stranke, tudi socializem je kriminaliziral, seveda. Je seveda zdaj vprašanje, kako je mogoče, da nekaj, kar ima take težke posledice za osebe, ki so v tej dejavnosti, da je bilo lahko spremenjeno potiho z nekimi prikritimi amandmani, kjer sploh ljudje niso dojeli, kaj sprejemajo, z statističnim uradom, ki opisuje, kako se da zadevo zdaj tudi tehnično izpela tako, da je možna. Ne? To so zavratne, zahrbtne strategije izkoriščanja ljudi, ki smo jih dopustili v tej državi brez razprave, ali je to dovoljeno ali ni dovoljeno. In jaz mislim, da je na tej točki treba zadevo zaostriti. Ne se toliko pogovarjati o tem, kako urediti, da bojo prostitutke varnejše, pa da bomo bolj zaslužili in da bo vlogo zvodnika prevzela država. Če se kdo želi o tem pogovarjati, ne se izvoli. Najprej se je treba pogovarjati o tem, ali bomo to sploh tolerirali in zakaj so nam to naredili, ne da bi nas v bistvu kot družbo seznanili z vsemi razsežnostmi zadeve, s katero se nam nastopili. Mislim, da je katastrofa, da se nam je to zgodilo in da se je to zgodilo v bistvu za hrbtom vseh nas, ki mislimo, da se ukvarjamo s pravicami žensk, pa tega nismo. To se je lahko zgodilo zaradi tega, ker je leta 2008 v šifrant standardne klasifikacije dejavnosti bila vnešena prostitucija. Tudi tedaj, urad je bil od leta 2001 za enake možnosti, zadolžen za spremljanje tega in bil, ne, bom rekla, pomemben element v tej zgodbi. Vsakič, ko jo je vlada načela, leta 2008 pa niso vračali nič. Zavratno so vas zaskočili, nič nam niso povedali. Ampak so povedali, da po defaultu, če imamo poklic, moramo imeti tudi dejavnost, čisto po defaultu, ne?
In od tam naprej, a veš, ko imaš dejavnost v standardni kvalifikaciji, tako kot je meni Ajpes odgovoril, najprej sicer ne, ne bi registrirala, ker je prostitucija prepovedana, ko sem jim poslala novo dopis in pojasnila in tako naprej, pa so me klicali, so prevečvali, so rekli, ja, registrirali bi, da ne vemo, če bi jo lahko nosilec dejavnosti začel upravljati, ker je treba imeti nekaj dovoljenja, ne? Mislim, državna varnost, higijenska varnost, na varnost, tretja, četrta. Ne? Nekaj, kar je globoko politično vprašanje, je bilo razrešeno na, na način, da je profitiral kapital in tisti, ki svinjajo, ne da bi javnost se tega sploh zavedala in ne da bi se tega zavedale organizacije, ki se bojda zauzemamo za človekove pravice ženske. Zame je to vrhunski politični škandal. Jaz menim in povezujem, namreč, prej se je to zgodilo, je na spletni strani, kaj že ti pobuda vlada si, ki dajo vladi nekaj pobude, tako vsi, ne? Je nekdo te zadeve spraševal in v zelo kratkem času se je pojavil na Republika Slovenija, EVM, portal za podjetja in podjetnike, salomonska rešitev, kako, kako se registrira obrtna dejavnost. Ja, mogoče bi rekel sem tole, da kar se meni pri tej spremembi zdi najbolj problematično je pravzaprav, da se bojim, da tisti, ki se jih ta sprememba najbolj tiče, torej sami seksualni delavci, delavke, da oni ne vedo za te stvari, za to, kako, kakšen je zakonski okvir ali končno kazi, kako lahko tudi dejavnost opravljaš po neki legalni poti. Ko pa se pogovarjamo potem o nekih zakonskih izjemah, pa recimo zdaj že tudi o reglementaciji, na podlagi tega, kar pač je, že govorimo o reglementaciji, ne? Tukaj pa imajo potem te organizacije, sex work organizacije, običajno stališče, da ne želijo preveč neke dodatne reglementacije, ker tako kot ste rekli, recimo, ko začnemo s temi zdravstvenimi, ne? Že spet dodatno stigmatiziramo ljudi. Tudi, ne, da, ko se recimo dejavnosti na Nizozemskem se ne rabiš registrirati kot prostitutka ali pa seksualna delovka, delavec, ne, ampak se pod neko splošno dejavnost registriraš. Torej, spet je problematično, če gremo to, da bomo imeli posebej registrirane ljudi, ki pač so v prostituciji, ker to bo spet podvrnilo nekatere, da bi pač nekako skušali tudi popiru tega opravljati svoje delo. Ne? Ampak niso tako zadovoljni, zadovoljni, da se ukvarjajo s prostitucijo, ne? Yes. Ker če so tako zadovoljni, je ta, to bila svobodna izbira, potem pa svobodno povej, kaj počneš. Ja, no, mislim, da govorimo tukaj o precejšnji meri stigmatizacije in da tudi tisti, ki recimo se prostovoljno s tem ukvarjajo, veliko krat tega okolice ne povedo preprosto zaradi tega, ker bi bili stigmatizirani, ker bi imeli, ne vem, težave, recimo njihovi otroci v šoli in podobno. Tako da ne vem, če je samo to, da je, če je tako enostavno, no, se mi zdi dobro, da razmišljamo tako, no, da nimamo v tem registra dejansko spet ne, ne, te marginalizirane skupine, recimo. Ja, gremo pa k temu, pri nas tudi za tem okolju se ta debata odvija, ali gre dejansko za prodajo storitev, ali gre prodajo osebe za nek določen čas. Prav, ali je to v resnici delo, ali je to zloraba človeka, ki bi morala družba zavrniti. Potem bi spregovorila o tem okrogi zbornikov, ki ste v vaši članku napisali, da so zbornici precejšen problem, da v veliki večini uporabljajo nasilne metode, da niso v bistvu prečniki teh prostitutk, ampak njihovi delodajalci in zakonodajalci. In pa to, ja, kakšna je dejansko možnost samoorganizacije teh oseb. Mislim, moj odgovor, res nisem, sem sekularna, nisem moralistka, sem feministka, se bojim predvsem globalno z vsemi močmi za
varstvo pravic in svoboščin žensk, tudi pravic do svobodne izbire na vseh področjih, ampak rekla bom, prostitucija ni delo. Prostitucija je uporaba lastnega telesa, ki ga imamo za neko pridobitno dejavnost, kjer menim, da skoraj v izrazito veliki manjšini gre za to, da oseba to naredi, ker preprosto meni, da je to da je to njen interes, da se zdi to upravljanje nudenje plačljivih spolnih storitev primerno in da bo s tem zadovoljna in obenem ustrezno poskrbela za svoj gmotni in siceršnji položaj v družbi. Že to, da rečem, da je to svobodna izbira bila, ne, potem pa vemo, kakšna stigmatizacija prostitutke je. Zakaj bi se človek, ki se informirano po načelu svobodne izbire odloči za to, da se ukvarja s prostitucijo, sam sebe odločil, da spravi v neko marginalizirano, stigmatizirano skupino, do katere ogromno ljudi v vsaki družbi goji številne predsodke. Prostitucija je bila in bo, ne? Tukaj tle ni debate, ne? Ampak gre za to, da je prostitucija vendarle povezana z neločljivo povezana z neenakostjo spolov v družbah, povezana z diskriminacijo in zapostavljanjem žensk, pogosto povezana z nasiljem, izsiljevanjem, izkoriščanjem in ne nazadnje povezana z vrsto kaznivih dejanj, ne, kot trgovina z ljudmi in tako naprej. In ta svobodna izbira, jaz bom tako rekla, ja, svobodna izbira, da se odločim za to, da se bom ukvarjala s tem in tako zagotavljala svoj gmotni položaj, pač nekatere stvari so v nekaterih družbah prepovedane. Jaz bi tudi recimo želela se ukvarjati z pridobivanjem medicinske konoplje, ker vem koliko otrokom, ki imajo hude oblike epilepsije, bi lahko koristila, da se ne sme, ne? Ker ni dovoljeno. Tako da, če bi neki rekli, da ni dovoljeno, potem pač to ne bi bilo dovoljeno in jaz zato pravim, da to ni delo kot vsako drugo. To je delo, ki je zelo drugačno od velike večine drugih pojavnih oblik dela in delicev. Jaz tudi mislim, da prostitucija ne more biti uvrščena v kategorijo delo kot vsako drugo. Zato, ker jaz mislim, da po definiciji v kapitalizmu obstaja delo, ki je neplačano delo in obstaja delo, ki je plačano delo in obstaja delo, ki je regulirano in obstaja delo na črno in delo, ki je na sivo. Skratka, vse nijanse, ki obstajajo, ampak gre za prodajanje delovne sile. Spolni odnos in delovna sila ni enačan. Ne more biti enačan. In zato mislim, da v tem primeru gre preprosto za nujnost, da država omeji kapitalizem, da ne more posegati v človeško telo na način, ki temu telesu absolutno škodi. Ga ni na svetu tistega, ki bo dokazal, da je za zdravje prostitucija koristna. Da ni zelo, zelo škodljiva za vsako vrsto človeškega zdravja. In je torej mogoče to prepovedati. V kapitalizmu so poznali, v nekaterih ne, državah to še vedno poznajo in še kljub temu, da je prepovedano, da to delajo. Otroško delo je prepovedano, nočno delo ženske je prepovedano.
še vedno služimo. To se pravi, da država lahko postavi meje, dokod lahko kapitalizem človeka obravnava kot blago, delovno silo kot blago. In jaz mislim, da to ne bi smela dovolj nikomor, da si zaradi revščine, stisnjenosti, prisile, česarkoli, da se ga prisili v spolni odnos, ki ni spolni odnos zaradi veselja do življenja, ampak je spolni odnos zaradi pridobivanja denarja. To je za mene katastrofa, da se to dopušča. In seveda, ker nastaja prostitucija v veliki večini primerov zaradi stiske, ki je večja kot vse, kar si nekdo lahko od nas, ki živimo razmeroma mirno, malo meščansko življenje, sploh predstavljamo, kakšna je stiska, ki te to požene. Mislim, da je preprosto treba, da država naredi vse, kar je možno, da prepove v bistvu izkoriščanje te skrajne stiske za to, da potem ženske in tudi mladi, sploh prostitutki tudi končajo v tem poslu. To je posel za nekoga drugega, to je profit za nekoga drugega. In to je nasilje in zloraba in v bistvu poskus degradacije človeškosti zaradi revščine in stiske, ki jo drugo človeško bitje, ki je močnejše ekonomsko in v vsakem drugem smislu, lahko povzroči prostitutki ali prostitutki. Tako da mislim, da to ne gre za paternalizem države, da ne gre za moralizem nekih ljudi, ki so drugače versko usmerjeni, ampak za temeljno vprašanje, ali je dovoljeno zaradi pridobivanja profita posegati v samo človekovo otroko. Samo da ne vežem, da to čisto na kratko. Eno mislico pa predam takoj naprej. Ker tudi zato, ne, spolni odnos brez privolitve, ne, je kaznivo dejanje posilstva. Kaj je prostitucija drugo kot spolni odnos z zakupljeno privolitvijo? Se pravi, izsiljena privolitev, ki smo jo pridobili s tem, da smo nam plačali. Tako ni deleč, ne, od tega, kar naša kazenska zakonodaja definira kot posilstvo. Bi mogoče navezal kar na to, ker se ne strinjam čisto za to perspektivo. Privolitev, ne, to predpostavlja, da pravzaprav tisti, ki delajo v prostituciji, nimajo pravice, recimo, zavrniti stranke, ne. Mislim, da ni tako, da jo imajo in da je kvečemo treba ljudi opolnomočiti v tej smeri, ne, da zavrnejo ne, določene prakse ali pa določene klijente in to dejansko tudi počnejo. Jaz mislim, da prodajo spolnih storitev lahko sprejemamo kot delo, ko sem jaz zelo razumem, kar je bilo zdaj povedano, ampak hkrati se mi zdi, da vse to, kar je bilo rečeno, velja tudi za marsikatero drugo področje dela. Jaz sem šel konkretno pogledati, ne vem, nezgode pri delu v Sloveniji. V Sloveniji vsako leto umre preko 20 ljudi na delovnem mestu oziroma v službi. In to so recimo na prvem mestu preutrujeni vozniki tovornjakov, potem so gradbeni delavci in tako naprej. Skratka, se mi zdi, da je treba malo bolj široko pogledati na to in da preveč na prostitucijo gledamo samo kot na zlorabo in kot nasilje in s tem, ko mislim, moja perspektiva se je dejansko začela spreminjati, ko sem se začel pogovarjati z temi organizacijami seksualnih delavcev in delavk in ko pač meni ljudje rečejo, glej, to je moja izbira, jaz to delam, jaz zahtevam svoje pravice, da lahko to delo opravljam na nek normalen in varen način. Potem seveda jaz moram to osebo upoštevati, se mi zdi, no, in to perspektivo. Veliko krat se mi zdi, da je treba preprosto od tega seksualnega dela samo odstraniti to besedo seksualno in ugotovimo, kako zelo podobne so razmere tudi na marsikaterem drugem našem področju. Vsi v naši družbi smo prisiljeni delati za to, da preživimo v končni fazi. A ne? Tako da mislim, da ne koristimo, no, osebam, ki delajo
v prostituciji s tem, ko zavračamo to, ko pravimo, da to ni delo. Ta sama organizacija, recimo, to mislite? Ja, in ta problematika z ljudmi še pa. Ja, zdaj, odvisno kakšen zakonski sistem imate, ne? Če neke prakse legalizirate, recimo, potem več, ne vem, zvodnik ne bo, na zvodnika se ne bo, recimo, gledalo več kot na kriminalca, ne? Jaz vem, recimo iz teh sodnih primerov, ki so v Sloveniji, da so dosti krat na sodišču ravno razlagajo ljudje, da so imeli dogovore, recimo, ne, kljub temu, da, ker je bilo rečeno, ne, mora biti v ozadju izkoriščanje in tako dalje. Ne. Policija, mislim, da se ne loteva samo teh primerov, kjer gre samo za to, ampak ponavadi ti primeri potem padajo. Ne. Ko gre za neke dogovore, včasih so to tudi recimo partnerji in tako naprej. Ta organizacija, pa kriminal, je dejansko veliko bolj povezan recimo z žensko prostitucijo. Ne? Tudi klienti običajno hodijo na neke te organizirane oblike. Ne? So to bordeli, so to neke določene države, ampak mi imamo tudi klientke prostitucije. Mi imamo seksualni turizem, ki se ga recimo grejo tudi ženske. Ne? Glede samo organizacije, to pa se mi zdi, da bi pravzaprav najbolj prispevalo k temu, da bi lahko zares začeli pogovarjati, kaj sploh narediti. Ne? Ker je treba, se mi zdi, pač poslušati res interese teh ljudi, ki so noter. Ne? Da pravzaprav ne razlagam jaz, kaj se mi zdi najboljše za njih. Jaz sem bil pred kakšnim mesecem, ravno s tem namenom sem šel na Nizozemsko, sem se tam srečeval malo z temi organizacijami seksualnih delavk in delavcev, ki so razložili, kako oni delajo. Ne? In seveda tudi tam so imeli zelo, zelo velike težave, da je sploh prišlo do neke samoorganizacije. Recimo, to so zelo majhni krogi ljudi. In tudi pri tej samoorganizaciji je problem, ne? Je problem, ali imajo zraven recimo dovolj vključene migrantke in migrante, na primer. Seveda oni zastopajo tudi pač, bom temu rekel, bolj opolnomočen del te scene. Ne? Jaz pa seveda s tem, ko rečem prostitucija je delo, jaz s tem ne zanikam, da ni trgovine z ljudmi, da ni izkoriščanje in tako naprej, da mislim, mi je jasno, da je treba pač te pojave tudi odstranjevati, no, iz družbe. Ampak, če ne priznamo prostitucije kot dela, potem gremo lahko samo v to prepoved in na koncu pravzaprav, ne, škodujemo tudi tistim, ki pač to delo opravljajo prostovoljno. Prostovoljno ali morda, zdaj tega, ker so jih temu vodile slabše ekonomske razmere, razne življenjske izkušnje in okoliščine, ne? Mislim, zdaj, to prostovoljno in usiljeno zaradi. Jaz bi tako tegnila eno drugo paralelo. Kaj je v družbi izbira in kaj ni izbira? Mislim, to je velika debata med levico in koliko je sploh še kike in liberalnimi usmeritvami. Liberalci so za izbiro. Ampak potem, če to izbiro narediš samo v prid tistih, ki so močni in potem res lahko izbirajo, je potem to usiljevanje ne izbire tistim, ki niso dovolj močni, da bi lahko izbrali. Naprimer, če narediš sistem otroškega varstva tako, da prisili ženske, da morajo opravljati part-time, ker ne morejo, nimajo kje pustiti otroke, s
si jih dejansko prisilil, da so si izbrale ekonomsko nesamostojnost. Se pravi, izbira bi bila še do takrat, kadar bi lahko vse ženske imele resnično izbiro, da ali delajo poln delovni čas ali ga pa ne delajo. Se pravi, da morajo biti institucije, ki podpirajo izbiro, narejene tako, da zaščitijo tiste, ki so najšibkejši, da res to izbiro lahko uživajo. In isto pomoče v takem primeru. Ja, verjamem, da se 1% lahko ljudi odloči žensk v tem. Zato prostovoljno, brez pritiska, da pa želijo tako živeti. Se tudi med klošarji je mogoče med stotimi eden, ki si je izbral ta življenjski slog. Ampak velika večina klošarjev ni tam zato, ker so hoteli spati pod mostom. Ampak jih je življenje pripeljalo v to situacijo. In jim je pač iz te situacije treba pomagati. In zato jaz ne bi delala zakonodaje v zvezi s prostitucijo na tistem procentu, ki si je izbral ta življenjski slog. Ampak bi ga delala na procentih, ki pomenijo, da je to zloraba, izkoriščanje, nasilje. Ker so to življenjska dejstva. Zelo mi je žal za tiste, ki so se izbrale drugače. Ampak one svojo izbiro še vedno lahko živijo, čeprav bo narejena izbira za vse druge tako, da se ne bodo lahko izbrali. Jaz bi vedno tako izbrala. Jaz bi tukaj vključila izjavo društva Ključ, ki na žalost se niso mogli približiti današnje sprave. Torej, oni brezpogojno podpirajo do tega pač kriminalizacije kupcov z namenom zmanjševanja povpraševanja, ker pač priznavajo neločljivo povezanost prostitucije in trgovine s ljudmi. Tako da ja, to je njihova pozicija. Po drugi strani se pravi, je mnenje, da je dekriminalizacija ta, ki najbolj ščiti prostitutke. Tako da mogoče bi se res lotili teh konkretnih rešitev, kako konkretno zgleda dekriminalizacija in kako pomaga prostitutkam, kako bi znotraj dekriminalizacije se izognili zlorabam strani zgodnikov, organizatorjev, portelov. Vi ste prej tudi povedali, da na Nizozemskem še zmeraj 50% od dejavnosti kriminalne, znotraj organizacije. Se pravi, kaj so prednosti teh različnih modelov, kaj so zadržki? Recimo izjava Društva Ključ, ne, ki je organizacija, ki se bori proti trgovini, trgovanju z ljudmi, to ne pomeni, da imajo vse takšne organizacije tudi takšno stališče. Jaz sem se srečeval z organizacijami, ki pomagajo žrtvam in ki se zavzemajo za recimo popolno dekriminalizacijo ali pa neke vrste tudi regulacijo prostitucije, ker pač ugotavljajo, da je tudi pri njihovem delu pomembno, ne, ko se žrtve obračajo na njih, recimo, ne, kakšno stališče imajo. Ne, zdaj, če ima že sama organizacija, recimo, ki nudi pomoč, neko negativno stališče do seksualnega dela, lahko to tudi odvrača ljudi, da se na to organizacijo po pomoč obrnejo. Sicer pa, mislim, ker ne, nekateri pač gredo prostovoljno v prostitucijo, pa s tem recimo postanejo žrtve trgovine z ljudmi in tako naprej. Ne. Drugače, bistvena pomanjkljivost pri nas je sicer ta, ne, in to se mi zdi nasplošno zdaj v Evropi, ta zelo anti-trafficking diskurs močan, ne. Mi nimamo pa organizacije, ki bi nudila preprosto suport prostitutkam in prostitutom, ne glede na to, ali so žrtve ali ne, torej, da bi bile na voljo neke informacije, mogoče kakšne skupine, recimo, ki bi se srečevale in podobno. Ne. Tako da, potem smo ves čas samo pod vtisom te perspektive nasilja in kriminalizacije. Drugače se pa veliko ravno z te sex work perspektive se zelo v zadnjem času omenja ta novozelandski model, ne, urejanja prostitucije, kjer so šli v neko tako popolno dekriminalizacijo. Torej dekriminalizacija, pa to je tudi, za kar se približno Amnesty zavzema, ne, to pač pomeni, da nobena od strank v prostituciji, ki je konsenzualna, ne, ni kriminalizirana. Meni se zdi to
v redu rešitev, čeprav pa moram reči, da ne vem, če je to ravno dovolj. Ne? Jaz sem, recimo, meni so pripovedovali tudi o tem, sej tako ali tako imamo recimo zakone proti trgovini z ljudmi, ne, ki veljajo za vsa delovna področja, zakaj bi morali posebej obravnavati recimo prostitucijo. Ne? Mislim, da mogoče to ni čist tako enostavno, da mora biti neki pristopi, ki morajo naslavljati te probleme, ampak jaz se načeloma zauzemam za dekriminalizacijo, torej tudi kaznovanje strank, recimo, se mi ne zdi dober model, sej zato tudi obstajajo protištudije, ne, ki pravijo, da to poline tiste, ki delajo recimo prostovoljno nekam v underground, v podzemlje, v neke slabše delovne pogoje in tako kot je bilo pač prej rečeno, ne, a iz katere perspektive bomo izhajali, jaz mislim, da moramo pač izhajati iz obeh, zakaj ne tistim, ki pač prostitucijo opravljajo na nek prostovoljni način, ne omogočiti, da to opravljajo v čim boljših pogojih, hkrati pa seveda poskrbeti, da bo pač čim manj prisilne prostitucije. Kako bi konkretno v Sloveniji prišli do tega urejanja, ki ga je mislim, ali smo treba prisiliti? Jaz bi v Sloveniji pravzaprav rekel, da so potrebne neke bolj te podporne politike, da je treba iti na neke programe, tako kot je bilo prej rečeno, da so že bili izdelani recimo neki programi, kaj se na tem področju je treba narediti, s kakimi prijemi se zadeve lotiti. Mislim, da bi bilo treba na nek način spodbuditi predvsem samo organizacijo in pač poslušati tiste, ki so v prostituciji, ne, kaj so njihovi interesi in njihove koristi v tem primeru. Mi lahko se drugače precej hipotetično o tej stvari pogovarjamo. Torej, mislim, da morajo biti neki programi, recimo zagovorništva, da morajo biti programi podpore, da morajo biti tudi programi, ki bodo podpirali ljudi, ki želijo izstopiti iz prostitucije. Skratka, polno nekih stvari, ki verjetno zahteva finančna sredstva, je zato to dosti še nekako vnes, ne, kot pa če spremniš črko zakona ali pa en člen, ki je pač si kao rešil zadevo. Tukaj si se zelo lepo dotaknil tega, ne, teh podpornih programov opolnomočenja, programov, ki jim omogočajo, da izstopijo iz te dejavnosti, se prekvalificirajo, se usposobijo za to, da najdejo neko drugo delo, ki jim bo omogočilo neko dostojno življenje. Jaz sem skoraj pripričana, da ko se bo na primer prenesla debata spet na pristojne, ne, med drugim so to seveda pristojna ministrstva, vlada, izvršilna veja oblasti, potem bi tudi zakonodajalo, če se pokaže, da bi bilo karkoli še potrebno spremeniti v prid temu, če zdaj govorimo, varstva in zaščite pravic žensk, ki so v prostituciji. Se upravičujem, govorim ženske, ampak dejansko mislim, da večinoma je tako, večinoma so ženske tiste, da država ne bo tega nikoli obravnavala, ko bo gledala z tega vidika. Država, prostitucija, kadarkoli jo je v zadnjih 20 letih obravnavala, jo je obravnavala kot nekaj, kar lahko postane vir za priliv v proračunsko blagajno. Ne nekaj, kar bo iz proračunske blagajne porabilo denar, zato da se bodo lahko servisirale aktivnosti, ki bi bile potrebne za opolnomočenje žensk v prostituciji in za njihovo podporo, da se izbirajo iz te dejavnosti, če si to želijo. In dobro bi bilo tudi spodbujati, če si te še ne želijo. Predvsem tako, da poznajo
mnoge imajo že slabe izkušnje, ne? Ampak da tudi tiste, ki še nimajo, poznajo vse pesti in tveganja, ki se ženski lahko zgodijo. In zdaj, ali je zvodnik, če ga imenujemo zvodnik, no, mislim, agent, kakorkoli, nek posrednik, nekdo, ki ženskam pri tej dejavnosti pomaga zelo, ali je lahko nekaj dobrega. Vemo, ne, da veliko žensk poroča, da je dobro. Če pride do napetosti med njo in stranko, ima nekoga v bližini, na katerega se obrne, da ne pride tudi do tragičnih oblik nasilja. Mislim, ni malo prostitutk, ki umrejo pod roko svojih strank. Ravno zato, ker se uprejo nekim praksam ali kakorkoli že. Pravijo, da tako kot vsi imajo nekaj, se ukvarjajo z nekimi dejavnostmi, potrebujejo pomoč, ne vem, administratorja, telefonista, tretjega, tudi one, če si to lahko privoščijo, bi rade imele neke oblike, neke storitve, ki jih je drug lahko opravi za nje. Ta z vidika varnosti je po svoje zanimiva, ne? Ampak po drugi strani pogledamo Novo Zelandijo. Ne? Kaj so povedale prostitutke, ne tiste, še vedno večina, ki deluje na nelegalnem trgu, tiste, ki so v legalnem reguliranem delu te dejavnosti, da so nekoč, ko ni bilo regulirano, bile v zelo pogoste policijske kontrole, patrulje in tako naprej, ki so spremljale to in da so prostitutke, ki so doživele neko obliko hudega izkoriščanja nasilja in tako naprej, lažje, ne, bližji stik so imele, večkratno, pogosteje so imele stik policijo in so lahko te stvari zdaj prijavljali, medtem, ko zdaj tega ni več. Ne. Po drugi strani vemo, kako je v državah nordijskih, kjer je prepovedan nakup spolnih storitev, kaj se dogaja z ženskami, ki se s prostitucijo seveda še vedno ukvarjajo. Ne. Spet, stranke, ki se bojijo, da bi jih identificirali pri storitvi tega prepovedanega ravnanja in dejanja, od prostitutk zdaj zahtevajo to, da namesto na delovnem parku, da grejo k njim domov ali da to opravijo hitreje. Hočejo opraviti hiter, zato ker seveda je časa, ko si izpostavljen, temu povečuješ možnost, da se identificira to dejanje klienta in da nimajo več nobenega časa, ne, za pogajanja s klienti, da nimajo nobenih možnosti, da bi do samega plačljivega dejanja spolnih storitev prišlo v okolje za prostitutko varno. Tle se zelo veliko govori, ja, jaz verjamem, ne, mislim, če, mi smo recimo svoj čas razmišljali, da če bi že regulirali prostitucijo, potem smo si v Sloveniji želeli, da bi bila to recimo zgolj kot oblika samozaposlitve. Ravno zaradi neenakega izhodiščnega položaja delodajalec-delavka, ne, pogajanjih, da ja, da ne, koliko stran, koliko ne, sem končil fazi, imaš plan dela, rezultate, dosežke, smo takrat z Jurijem Popovom, ko sva z nekaj prostitutkami se skupaj pogovarjala, je kar nekaj je potrdilo, da bi želele imeti ob sebi nekoga, ki jim lahko pomaga v trenutkih, ko opazijo, da gre za neka tveganja. Ne? Tako da ta razmišljanja
kako to narediti. Zato spet, ne, v Franciji so se prostitutke do nedavnega združevale, ker je bila prepovedana tako imenovana javne hiše, ne, so večji, mislim, neverjetno, kako poraslo število nakupa teh moped house-ov, no, mislim, avtodomov, so prostitutke skupaj najele avtodome in z njimi krožile, ne, po obvoznicah avtocest, ki so stavljale na parkiriščih, ker so potem stranko pobrale in obložili in tako naprej, ravno zato, da jih ne bi našli, pa delovali so vedno skupaj, ne, po dve, tri v enem avtodomu, ravno zaradi varnosti, ne. Se pravi, da prostitutke, mnogo prostitutk se ne počuti varnih, ne, ko so same s stranko ali potencijalno stranko, ko še dogovarjajo neke storitve, ki jih stranka želi. Tako da, spet, tukaj so tako kompleksne vprašanja in tako, kot ti praviš, mislim, da strašno cenim to, težko govorimo za nje in v njihovem imenu. Ker jaz mislim, da so te izkušnje tako raznolike, tako pestre, v končni fazi je že od osebnosti, ne, ki jo vsak od nas ima odvisno, kako se sooča s temi stvarmi, da se mi zdi nepošteno. Zdaj lahko opisujemo pač zgodbe, ki smo jih pripravili iz manj zanesljivih in bolj zanesljivih virov, ampak v bistvu še vedno govorimo na pamet. Tudi če povzemam kaj, kar smo zvedli v pogovorih z nekaterimi prostitutkami, jaz ne vem, koliko je bil tisti trenutek to nek iskren pogovor, koliko je bil potrebno te, ne, tako. Sami vemo, kako se prijateljce med sabo, ki govorimo, ne, o kakšnih stvarih in kako, kada govorimo za nekom, ki nam ni tako blizu. Tako da, ja, če se o tem pogovarjamo, treba je dati besedo tistim, o katerih se pogovarjamo. Ampak, kot pravi, možno se je pogovarjati tudi o tem, kar si ti, Sonja, mislim, da se je zelo validirala in da pač preprosto gre za to, v katero smer peljemo državo, ko se želi odločati v zvezi s tem, kakšen odnos bo sprejela do prostitucije, prostitutov in povezanih deležnikov in ali bomo rekli, da še želimo družbe prijati v tej smeri. Kljub zavedanju, da tisto na enem odstotku kratimo svoboščino in prvice, tudi se do svobodne izbire in da, ker jih kratimo itak, ne samo njim, ampak še veliko, veliko večjemu številu ljudi, kot so tisti procent prostitut, ki so se lahko resnično in dejansko svobodno odločili za ta poklic. Jaz bih to besedno tukaj nehala, ker zvodniki, mislim, tako kot zvodniki izseljujejo prostitutke, ne, ko se pojavijo pri njih kot klienti, recimo, tiste prostitutke, ki delujejo same v najetih stanovanjih, kot hotelskih sobah celo, recimo, te na visoke ravni v Sloveniji, so bile deležne tega, da se je nek zvodnik kot klient znašel pri njih, in nekaj začel izseljivati, da morajo delati zanga. Ampak čakaj malo se tako, tako izseljivanje je veliko tudi na drugem področju, ne, tudi ljudem, kot lasniki lokalov morajo plačevati nekaterim za to, da imajo zagotovljen varnost svoje dejavnosti, s katero se ukvarjajo. Tako da je pa zanesljivo pri prostitucijah in povezavi z zvodniki, zelo, zelo veliko hudih oblik, hudih napada na identiteto, kršenja prvic, prostitutk, nasilja in tako naprej. Tako da to nedvomno tako je. In tako je, kot sem odbrala zadnja poročila, tako kot pravno ta korps, ne, neke politike in policijska uprava
res ne gre za celotno Nizozemsko, ne gre za, gre za Amsterdam, ampak točno, točno v tem, tem ljudijo. In pravijo, da je v Amsterdamu zanesljivo 4000 prostitutk, ki so dnevno izkoriščene in zgolabljene. Ja, in to, mislim, v lokacijah, ki jih je država odredila, ne? Torej pomeni z državne strani sponzorirani prostori, ki lahko legalno ne, delujejo, imajo dnevno v Amsterdamu 4000 zlorabljenih izkoriščenih prostitutk. In recimo blazno znan sodni primer Snipke iz Amsterdama. V enem najbolj znanih, znanih bordelov so trije turški bratje, Saban, Hasan in še ne vem kaj so bili, imeli 30 žensk zaposlenih, ki so bile v bistvu žrtve trgovine z ljudmi, nad katerimi so se blazno nasilno obnašali in vse so delovale v licenciranem bordelu. Zapravi, nekaj, kar je država dovolila, država sponzorirala in ustvarjala okolja, v katerih so lahko ljudje tako zlorabljali 30 žensk v enem bordelu. Da, še slučno besedo. No, jaz bi sam to rekla, ker se mene tiče, so glavna vprašanja razpravo o tem organizirati tako, da se bodo lahko izmenjali vsi argumenti za in proti in da se bomo odločili kot družba, kaj prečo. V vsakem primeru, karkoli bi si pa že izbral, je pa mislim najbolj pomembno, kaj naredi, da se zmanjša povpraševanje, kaj naredi, da se zmanjša ponudba, kaj naredi, da se omogoči izhod, kako denar, ki nastaja, ki se ga veliko obrne v tej dejavnosti, kako ga usmeriti za to, da se pomaga tistim, ki hoče iti ven, in kako ga usmeriti za odškodnine tistim, ki so bliže pri trafiki. Mislim, da so to glavne stvari. Ne? In zato je po mojem potrebno malo večjo koalicijo osnovati in se potem točno družbeno diskusijo, politično diskusijo dogovor, kako bi te probleme v naši družbi rešili. Jaz ne verjamem v srečne prostitute. Ja, zdaj je bilo, da bomo počas svojo zaključati, ne? Bo bilo kakšno uro dodajno bomo štiri. Pol petih. Kako je ja, šest, pol petih, ja. Nekaj bi dal še kakšno možno zračno vprašanje. Sej, mislim, da o tem se bo dali, ko mora še pogovarjati. Ja, zdaj, če vse tako pogledam konstitucijo, nekako zdaj imamo na skupne inovalce, se mi zdi, da v končni fazi sta rešitvi problema, kde ena rešitev je, da prostitucijo izmačamo z vsemi ostalimi deli in jo priklopimo na kapitalistično mašinerijo in jo pobejamo profite. Druga rešitev pa pač, ki prostitucijo vidi kot izkoriščanje, pa apsolutno zavrača kakšnokoli prisilno delo, oziroma tudi prostovoljno je v bistvu prisilno, kot smo gotovili. In jaz s tem primeru ne bi preveč računal na državo, ker z države se vedno postavi na stran kapitala in pobiranja profitov. Kar se mi pa zdi še bolj absurdno, pa je, da se Amnesty International, ki ima nek socialni kapital, postavlja na stran kapitala in želi prostitucijo izenačiti s ostalimi deli in jo še naprej izkoriščati, urediti zakonsko, ker kažejo primeri iz Nemčije in Nizozemske, kot se že bi prepovedali, da se trgovina z ljudmi poveča, poveča se izkoriščanje. In nekako se normalizira prostitucija. In jaz bi res vas vprašal, če si želite živeti v družbi, kjer je normalno, da je vsake mesto bordel, da fanti je kot ponje 18 let prijel kot prostitutki. In pač ne zanima vaše mnenje. Ja, najprej bi rekel, kar se Amnesty International tiče, se mi zdi, da smo lahko kar prepričani, da so imeli zelo veliko debat in zelo veliko raziskovanja na globalni ravni, zato da so sprejeli to stališče, ampak stališče Amnesty ni reglementacija ali pa neka
regulacija v tem kapitalističnem smislu, torej, da je treba zdaj legalizirati bordele, ne? Ampak samo, da je treba stranke, ki so tukaj noter, dekriminalizirati. Torej, Amnesty International je tudi proti temu, da se recimo klijente kriminalizira, ker pač to ne koristi tistim, ki so v prostituciji. Ne? To ne pomeni nujno, da zdaj mi tukaj gor obesimo ne vem kakšne davke in zadevo na ta način zorganiziramo. Ne? Kaj bi si želel glede prostitucije? Ne? Mislim, da je en ključnih problemov prostitucije ravno ta stigmatizacija. In da destigmatizacija seksualnega dela verjetno bi lahko prispevala k boljšemu položaju tistih oseb, ki so v prostituciji. Jaz točno vem za vse možne pomisleke, vključno z tem, kaj pa če bi tvoj otrok, kaj pa če bi tvoja sestra ali ne vem kdo, ampak ko se začnemo pogovarjati na tej ravni, mislim, da nas to ne pripelje pravično, ker potem se pogovarjamo o tem, a misliš, da bi tvoj otrok želel biti ne vem, posvojen v isto spolno družino, a misliš, ne vem, da bi otroci radi ono in tretjo, mislim, to se mi zdi, ne, smo že na polju morale pravzaprav, ne. Jaz pač, recimo, ko sem šel na Nizozemsko, prvo tem sem se spraševal, pa spolnost, pa intima, recimo, pa vdor v neko zasebnost in telo in tako naprej, ampak so mi rekli, glej, ljudje imajo zelo različne odnose do spolnosti. Zdaj, nekateri, mislim, počnejo zelo različne stvari, tudi pač izven tega, da so v prostituciji ali pa pač niso. In se mi zdi slabo, če takoj pogledamo z te perspektive stigme, no, na to zadevo. Predvsem pa se mi zdi dobro razpravljati o tem, ravno v tem, ker to se mi zdi najboljša perspektiva, kapitalistični. Mislim, da pogledamo, kaj se dogaja v tem kapitalističnem sistemu z nami, da vidimo, kaj se dogaja. Mislim, danes je to, recimo, malo smo govorili o migracijah, recimo, ki so blazni problemi ravno v prostituciji. Ne? Sej, to je po 50% več, ne, je delež migranti in migrantov. Skratka, gre pa to vprašanje izbire, ne, katero delo bomo opravljali ali ga bomo opravljali in tako naprej. Mislim, jaz verjamem, da je lahko prostitucija tudi za koga pot k opolnomočenju, no, k nekemu boljšemu položaju v družbi. Ne. Zdaj, če mi prostitucijo prepovemo, mi ne bomo rešili vseh težav povezanih z prostitucijo. Ne. Jaz bi seveda želela tudi zaključiti z neko mislijo, da tako bodimo, ne, bodimo progresivni, bodimo vizionarski in dajmo vedeti, da prostitucija vedno bila v bolne drži, ker tako se tako zanimljivo stvari, ne, pa so vse, kot je Sonja povedala, vendar spremenila. Preprosto, jaz mislim, da lahko več, čisto zares več storimo z kaznovanjem uporabnikov plačljivih storitev. Kljub mnenju Amnesty International. Jaz sem se o tem veliko pogovarjala že v prejšnjih 6 let, odkar je začel delovati v odboru za pravice oseb z invalidnostjo. V tem odboru veliko govorijo o tem, kako bi morali pomagati osebam z invalidnostmi, handicapom, da bi lahko imeli zadovoljivo spolno življenje in mnogi sami ne morejo recimo priti do teh plačljivih spolnih storitev in tako naprej. Pa veliko drugih stvari pozitivno delam z njimi, ker sem pač ena od tistih, ki sem izkoristila ženevo za to, da odvorim med sabo, da pač delamo skupne interpretacije določb konvencije z področja človekovih pravic.
Ampak res mislim, tako me je nekaj prezadelo, no, ki so rekli, da mi je treba omogočiti, da mi je treba pomagati. Prej sem Soni rekla, da nimam dobre socialne inteligence, je verjetno ne jaz, ker sem rekla, da ja, na recepti napište prostitutko, sem, da bi lažje prišli do nje. Ja. No, tako, pač niso v biblioteki, so nekje drugje, ovire bomo odstranili, da lahko pridejo in mislim, jaz sem se čisto zares vprašala, toliko družb na svetu, toliko držav na svetu, da more omogočati ljudem niti dostopa do zdravil in medicinskih postopkov, ki bi preprečili umiranje otrok, umiranje nosečnic, umiranje ljudi zaradi banalnih stvari. Ne, mi moramo zagotavljati zdravo spolno življenje vsem tistim, ki ga drugače ne morejo imeti. Ljudem, ki so služijo v mirovnih misijah, z nekdanjim ministrom za zunanje zadeve, dr. Ruplom, sem bila na eni NATO-vi konferenciji v Parizu in so govorili o tem, seveda, kodeks etike, ki so ga oblikovali, da vojaki na mirovnih misijah ne bodo storilci, nasilnih kaznivih dejanj do domačink in tako naprej, ampak da ja, prostitucija pa ja, to jim dovolijo, ne, da uporabijo storitve prostitutka, ampak so imeli usposabljena za nje, kako so spoštljivi, etični in tako naprej, ko gre za uporabo njihovih storitev. In sem res norela, ko so o tem govorili, ker če vemo, kaj mirovne misije noči vojaki počnejo. In sem rekla, kako je to mogoče? So povedali, morate razumeti, oni so mesece stran od svojih partnerjev, ženami in tako naprej. Ne, to je tudi normalno človeško. Mi to omogočamo in pomagamo in usposabljamo, da to lahko varno zase in za ženske, ki jim nudijo te storitve opravijo. Mislim, sem vprašala, kaj NATO naredi za ženske, ki so ostale doma brez tega vojaka, ki je mirovni cilj, ki mora tudi zadovoljiti svoje, imeti zadovoljivo spolno življenje, kaj pa njej pripeljete. Mislim, res, mislim, jaz trdim tako, zaradi tega, ker nekdo ne pride, ker ne more ustvariti okoliščin, da zadovolji in ima zadovoljivo spolno življenje, ljudje ne umiramo. Zaradi tega, ker imamo prostitucijo, pa veliko žensk umre. In ne morem drugače kot končati s tem. Mislim, zame je to boleče in nedopustno in želela bi si, da bi imeli to vizijo, da lahko ustvarimo družbo, kjer bo tega manj, kjer bomo jasno povedali, kako želimo živeti. Mi in naši zanamci. Hvala. Če svojim nazadnji. Nimam kaj za. Ja, hvala vsem. Mislim, da ste vsi, mislim, da ste prispevali dragocena mnenja in informacije in da upam, no, da bomo se tu naprej bila na teh zadevah in ja, pač ustvarjali tudi v javnosti neko kvalitetno debato. Da ja, hvala.